Hey, včeraj je bilo prav fajn, mar ne? Ja, super je bilo. Ful je bilo, babe. Ena Sonja je skoz plazila po men. Blagor tebi, jaz bi tudi da po men kjera plazi. Ja, vem. Kar srečen sem. Zdaj greš. Zdaj greš, pej stran. O ja. No. Mogoče se vam je zdela ta igra malce čudna, ne? Verjetno zaradi izrazov na faci. Mogoče se ne zavedate, ampak vsi to delamo na internetu, kar preveč pogosto. Grem na Facebook, ne, in grem gledat fotke od določene osebe. In kak komentar vidim? Ful simpatična. Ful simpatična. Čemu že ta namig na koncu? Ok, mogoče pecaš, pa rečeš, ajde. Da ne bom mislil, da zdaj direkt pecam, pa malo, Ampak, kaj zdaj to pomen? Ful si simpatična. Namig, zajebavam se. Ni res, v bistvu nisi simpatična, v bistvu si prav grda. To sem hotel povedat. Zajebavam se, ne mislim resno. Rečeš, ful si simpatična. Pika je tukaj. Nobenih znakov, nobenih smajljev. Ful si simpatična. Kje pa imaš kakšne tvoje slikice? Ok. Kje pa imaš kakšne tvoje slikice? Ma te sram, hočeš vidjeti še njenih slikic, ampak nočeš direkt povedati, kje imaš še kaj tvojih slik? Pa uporabiš tist namig, ne, na koncu, čisto nepotreben. Kje pa imaš še kaj tvojih slikic? Joj, dej, kje lahko bruham. Tle pa ni videti, da bi imela kirokol alergijo. Fajna slikca. Cool. Cool. To pa res ne vem, v čem je fora tega jezika, ne. Ta jezik. Ker, ko gremo ven, to je ful pogost izraz na faci, ne da? Hej, kako se ti pa zdi tista bejba? Da bi še boljša, če bi imela mojo roko na svoji riti. Kaj? Lah je, da bi še boljša, če bi imela mojo roko na svoji riti. Na smešek. Lahko bi bilo tudi, da bi še boljša, če bi imela mojo roko na svoji riti. Namig. Dobra je. Vse, sam ne ta jezik. Ker jaz priznam, jaz ne vidim pomena tega jezika. Mogoče kot nek nasmešek. Šala. Daš pač, veš, se nasmeješ. Šalim se. Zaklepaj na ustih. Šalim se. Ne. Ni pa treba pretiravat. Kakšen je pol to na smeh? Kaj kao... Milijon zaklepajev! Daš pač, ne vem. Če se nasmeješ, se nasmeješ. Če se res iz srca nasmeješ. Maš D. Dvopiče D, ne? Smeh. Ali pa zaklepaj. En je čist dost. Zakaj mora biti milijon? Zakaj mora biti namig? Lušna si. Lušna si. Huda fotka. To je pa res smešna situacija. Ne? Ne pretiravat! Lahko si pa car, pa sam rečeš smeh.